Predstavljam vam tehnično stanje vozila Volkswagen Touran. Prema, zadaj, levo. Ter desno. V odličnem mehanskem stanju. Obloga dna vozila na levi ter desni strani brez posebnosti. Prav tako zaščitna ponjava spredaj brez poškodb. Prema spredaj levo. Odlično ohranjeno. Prav tako na desni strani odlično mehansko stanje. Spodnji del prednjega odbijača popolnoma brez poškodb. Pnevmatike in platišče spredaj levo v odličnem stanju. Vozilo je opremljeno z letnimi pnevmatikami z 7 mm profila ter letnikom izdelave 2020. Prag na levi strani v odličnem stanju, brez poškodb. Pnevmatika in platišče zadaj levo popolnoma brez poškodb. Spodnji del zadnjega odbijača odlično ohranjeno, brez poškodb. Pnevmatika ter platišče zadaj desno v odličnem stanju. Prag na desni strani popolnoma brez poškodb. Prav tako pnevmatika ter platišče spredaj desno brez poškodb ter odlično ohranjeno.